Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Dobar dan. Odločitve 111. seje vlade bo predstavil podpredsednik vlade Matej Arčon. Izvolite. Hvala lepa, spoštovane, spoštovani. Na današnji seji vlade smo imeli tri pomembne točke, katere bi delil danes z vami. In sicer prva je bila predlog zakona o drugem tiru. Sicer o tem zakonu bo več povedala ministrica Alenka Bratušek prihodnji teden na novinarski konferenci. Bistvo pa tega zakona je, da bo omogočal družbi TDK za gradnjo tudi drugega tira na progi drugega tira, se pravi, da bo ta proga dvotirna in bodo, kot rečeno, več predstavili prihodnji teden na novinarski konferenci. Tematika, kateri smo namenili kar precej časa, je bila tudi, kar se tiče upravnih enot in sicer intervencijskega zakona. Bistvo tega zakona je, da ukinjamo krajevno pristojnost pri izdajanju bivalnih dovoljenj, kar je do zdaj povzročalo na največjih upravnih enotah tudi precej gužve. Zdaj, po eni strani je to pomembno, da krajevno pristojnost damo tudi na druge upravne enote in hkrati, kar je pri tem intervencijskem zakonu zelo pomembno, je, da delavci, ki so dali vlogo za bivalno dovoljenje, grejo lahko takoj že delati, ne bo potrebno čakati na izdajo tega dovoljenja. Se pravi, da imamo tudi zadovoljstvo vlagateljev, zaposlenih, delodajalcev in ta zadeva bo veljala nekje do 30.9. in hkrati tudi upravne enote razbremenimo. Tretji interventni zakon je pa naslovljen na poplave. Res je, da smo veliko naredili na javni infrastrukturi, na vodotokih, da smo vsem zagotovili prizadetim streho nad glavo, da smo res bili učinkoviti in da smo imeli največ izzivov, kar se tiče individualnih gradenj, se pravi ljudi, in plod tega, da smo prišli do tega interventnega zakona, je ta, da smo čakali strokovne podlage, se pravi stroko, ki je morala opraviti svoje, na podlagi katera bo lahko izdajali mnenja, kateri objekti so primerni za, potrebni za rušenje in kateri ne. Šlo se največ za poplavne študije, kar se tiče 500-letnih voda, namreč do zdaj je Republika Slovenija imela na tem področju samo študija, kar se tiče 100-letnih voda, vemo, da so bile lanske poplave hujše od tega, tako da zdaj imamo vse potrebno, da imamo te strokovne podlage, kjer bojo dejansko potem tudi dokončne odločitve stroke, kateri objekti grejo resnično v odstranitev in se potem opravi javna razprava in izdajo sklepi, tako kot smo do zdaj to tudi počeli. Bistvo pa na tem področju je, da je vlada pooblastila družbo DSU, ki bo vse te objekte vzela pod ingerenco, se pravi, da bo objekte tiste, katere se bojo ljudje odločili, da vzamejo odškodnino, vzela v upravljanje, jih zrušila, ali pa tistim, ki se bojo odločili za nadomestno gradnjo, poskrbela za nadomestno gradnjo, prevzela njihovo nepremičnino in poskrbela za nadomestno gradnjo na drugi lokaciji. Se pravi, imamo institucijo, ki bo skrbela za infrastrukturo objektov, ki bodo potrebni, da se odstranijo in zgradijo na novo. Kar se tiče samih cenitev, poteka zelo intenzivno. Ljudje so po naših informacijah večinoma zadovoljni, tako da pomembno je, da je varnost pred časovno komponento. In zdaj smo v tej fazi, ko lahko tudi na tem področju naredimo pomembne korake naprej v prid prizadetim ljudem. In
Preden še zaključim, ker tudi mogoče pričakujem vprašanje vezano z Ukrajino, moram povedati, da sporazum predsednik vlade v Washingtonu ne bo podpisal, ker je državni sekretar na Ministrstvu za zunanje zadeve na naši seji povedal, da sporazum še ni usklajen, zato tudi naslednji teden ne more biti podpisan. Hvala lepa. Najlepša hvala. Sledijo novinarska vprašanja. Se predstavite in vprašate. Lara Drašković, STA. Najprej me zanima glede interventnega zakona, kar se tiče upravnih enot. Kdaj bo ta sprejet? So to zdaj izhodišča? Je že to predlog zakona? Če lahko to malo pojasnite. Ne, interventni zakon je danes bil strani vlade potrjen, gre v proceduro v državni zbor. Pričakujemo, da bo konec prihodnjega tedna, še prej na kolegijo predsednice državnega zbora, bil uvrščen in da bo konec prihodnjega tedna tudi državni zbor ta zakon obravnaval in ga tudi sprejel. Sicer zdaj ta napoved zakona je tudi razburila sindikate, a ne, s katerim, glede upravnih enot, da se razumemo, s katerim poskušate podpisati stavkovni sporazum, ne? Na kateri točki je Včeraj so nekako napoved po koalicijskem usklajevanju jih je presenetila in so nekako pač razburjenje bilo, kaj bo ta zakon prinesel. Zdaj me zanima, ali ste ta izhodišča tudi z njimi uskladili in ali je že jasno, kdaj boste lahko stavkovni sporazum podpisali? Ne, jaz mislim, da tle ni šlo za to, da bi karkoli šli mimo sindikatov, ker gre izključno in samo za razbremenitev dela upravnih enot tistih najbolj obremenjenih in ne prelagamo pristojnost na nobeno drugo institucijo, ampak ukinjamo krajevno pristojnost, damo na ostale upravne enote, da lahko te zadeve rešujejo in kot sem povedal, najbolj pomembno je to, da lahko tisti, ki bo uložil za bivalno dovoljenje, lahko začel takoj delati pri delodajalcu. Tako da jaz mislim, da bo sindikati zadovoljni, ravno nasprotno je bilo verjetno po mojem mnenju šum v komunikaciji in to nima nobene veze z stavkovnimi zahtevami, pač pa zaznali smo velik pritisk in povečanje števila ljudi, ki prihajajo in zahtevajo za bivalno dovoljenje iz drugih držav. Sem pa zelo optimističen, kar se tiče podpisa za glede stavkovnih zahtev glede upravnih enot. Še ta teden, prihodnji teden? Jaz mislim, da bo zelo v kratkem, boste dobili ustrezno informacijo, moram reči, da sem zelo zadovoljen. Pa še pod vprašanje glede varnostnega sporazuma z Ukrajino, kje natančno se zapleta, kaj so še tiste neusklajenosti? Glede, usklajevanje poteka na nivoju Ministrstva za zunanje zadeve in se vlada s temi zahtevami še ni seznanila, ker bo, ko bodo usklajene, bojo tudi potrjene na vladi. Hvala. Žana Vrtačnik, Pop TV, morda najprej glede zakona o poplavah. Kaj točno je torej njegov namen, da uvaja potrebne strokovne podlage za tiste objekte, ki se poznamo predvidenem za rušenje? Ne, glede, stroka je potrebovala kar nekaj časa, da je iz študij in poplavnih kart, ki so bile vezane na stoletne vode, naredila nove študije, ki se tangirajo na 500-letne vode, kar pomeni, da je stopnja seveda ogroženost na določenih območjih večja. Mi smo pa dali instituciji, DSU, ki je državna institucija, pooblastilo, da bo v imenu države urejala in sklepala pogodbe z ljudmi in kar se tiče samih cenitev in odškodnin in tudi tistim, ki bodo želeli nadomestno gradnjo in bo ta institucija zgradila novo bivalno površino. Upam, da sem bil dovolj jasen. Jaz bi imela še nekaj, kar ni vezano, sicer na nič, kar ste danes sprejemali, obravnavali na seji vlade, je vprašanje za ministrico za digitalno preobrazbo, ampak nekako ni na voljo. Za izjavo pred kamero bi pa vas vprašala kot predstavnika vlade. Psihološka stroka, tudi predstavniki NIJZ-ja, so se nekako obregnili zelo ostro ob kampanjo, ki jo vodi to ministrstvo in sicer za zelo občutljivo temo proti medvrstniškemu nasilju. Zelo konkretno pozivajo k umiku teh plakatov, ki so se pojavili zaradi načina
na katerega so izražena sporočila, podobe so v obliki krst, grobov in tako naprej. Če se lahko opredelite do te kampanje in pa, če, mislim, zanima me vaša ocena kampanje in ocena tega, kaj je, kaj bi moral biti odgovor ministrice. Verjetno me lahko razumete, da je to pristojnost Ministrstva za digitalno preobrazbo, ki vodi to kampanjo, in dajmo jim najprej možnost njim, da odgovorijo na vse te pomisleke, ki so bile sprožene zadnje dni v javnosti, in potem se lahko opredelimo, ker danes niti z njo, niti na seji vlade te tematike nismo odpirali. Ministrstvo je nekako sicer že odgovorilo, kot razumemo, ne bodo umaknili teh plakatov. Glejte, to je izključno njihova pristojnost in ingerenca, in danes na vladi in niti na koaliciji o tem nismo razpravljali. Tako, še eno vprašanje. Kaja Kokot Žanič, TV Slovenija. Ministra Propsa smo ujeli po koncu seje, pa je dejal, da je pravzaprav zdaj žogica na sindikalni strani, govorimo o upravnih enotah. Vi ste prej dejali, da ste precej pozitivno naravnani do te časovnice, kdaj bi se to lahko zgodilo. Zanima pa me, kako hitro bi potem morda res prišli tudi do konca stavke, skratka, kako hitro po podpisu tega sporazuma, ki ga zdaj čakamo. Hvala lepa. Ja, to bo opredelil stavkovni sporazum. Res je, da je tudi minister optimističen. Predvsem zato, ker je to bil tudi čas, ki je na nek način sovpada z krovnimi pogajanji, tako da so lahko pristojni predstavniki sindikatov, kar se tiče samih upravnih enot, videli, da vlada misli resno, da misli urediti sam sistem plač v javnem sektorju celovito, in del tega plačnega sistema so tudi upravne enote, kjer se tudi vsem izboljšujejo plače, nobenega ne pustimo, ne bomo pustili pod zakonsko določeno minimalno plačo, in mislim, da jih je tudi to prepričalo, da so se ta pogajanja šli bolj intenzivno in verjeli v to, da bomo tudi uspešno tudi to področje zaključili in se bodo pravilno odločili.